go to places you have never been to before. Maybe you want to be somebody else. Maybe your every day is all. Uloženi ga ogromno truda i znanja. Tem popravkom. Prosim bi za gospoda Ruperta da preveri vetra. Naj povem, da Rupert zelo velikokrat pride na naše letališče, tako da ga lahko vidite tudi v drugih prilikah. Danes lep let Mustanga. Model se v zraku obnaša zelo podobno pravemu letalu. Odlično. Model ima tudi uvlačljivo podvozje. No, ampak kaj bi o detajlih, model si morate sami ogledati, zato da boste verjeli, koliko dela in truda in natančnosti je vloženega v model. Mislim, da je to prav maket, letalska modelarska maketa, evo. Naslednji je gospod Bitenc. Ne preleje čez pisto. Lepa originalna poslikava mu daje pravi čar pravega lovca. Potem bom prosil Ruperta, da nam malo več pove o tem modelu. Kje je dobil navdih, inspiracijo, dodane zakrinica za brems. Upam, da se bo vidno. Ne, senik je malo manjša. Ja, zdaj lahko paste, evo. Se pravi spušeni flapi, odličen pristanek. Bravo, Rupert. Super, super. Gospod Bitenc. Z enim akrobatom, današnjim luksu, za vsi za 3D letenje narejen. Ne moreš tukaj ležgati, ne? Drugače pa ne vem, problema v bistvu ni, ali sej to, če imaš letele, narišeš, zrežeš, zlepeš, včasih narediš dve desne polovice krila, ne? To je tudi rata. Drugače pa je, pa letenje je pa zelo specifično, ne? Problem pri poletanju, majhne smeri, majhne višine, rep je slab in včasih uvideš smeri, pri trstankah je žleht, kukar svina. Kaj enostavno je težek. Tudi pri majhnih obratah motorja ni obteka na zrak. Pravi zvok turbine. Mislim, da je model narejen iz kompozitnih materijalov, to bo seveda še potrdili. Vsem zaradi hitrosti, ki jo dosežejo. Lepo, lepo. Počasen je čez pisto, tako da se lahko ogledate. Lepo je vidna turbina. Odličen šlep. Zelo pomembno je, da si sledita en drugemu, se pravi, da jadralno letalo sledi motornemu. Odličen šlep. Šolski krok. Spust zavor. Centrirane piste, umiritev modela. Oro je malo. Na grobo vendar za tak model to ne bi bila težava, radijsko vodenih modelih. Stvari izkušenosti, včasih tudi sreče. Not unusual.
Modelarsko letališče Bova je danes za šlep izkoriščamo Norčevo ekstro. Gledamo tudi vzred virusa, ki nam je obljubil okoli ure 3, da nam bo predstavil program letenja čez našo pisto. Ta seveda ni na radijsko vodenje, ampak v njej prebivajo piloti. Rupert je pravi. O, lep les. Les. Ekstra 300. Zdaj je 300. Vabljeni vsi obiskovalci, od blizu in dalje, dolgo ni bilo sploh, pa ne vem, če v takem številu. Kdo je boljši, kdo je bolj drzen, kdo je najohi sploh, ter tekmovanje v dovršenosti modela, gradnje in konstrukcije, tako dalje. Odličen hrti preleče čez pisto norca. Tudi Fox se ne špara. Prosim, če se lahko pripravi mesec janez, prav kar je predstavljeno. Odličen let nam je pripravil. Oh, lep, lep, lep looping. Rupert kontrolirano vodi svojega DG-ja nad občinstvom. Ampak ga prosim, če lahko nadaljuje potem v smeri piste, da slučajno ne bo kaj narobe. Najprej varnost, potem pa trajnost. Dobrodošli vsi obiskovalci Bovca. Pristanek DG-ja z zavorami, lepo vidimi. Super, odlično, bravo Rupert.